Današnji video začenjamo v moji najljubši trgovini v Trzinu in sam pogledajte si, koliko je vse tle noter mamljivo. Kako se sploh upreš, da ne odneseš ven vsega? Pol smo dobili pa še en paket iz ene druge trgovine. No, mi se pa en cajt že nismo videli in današnji video je v bistvu update na mojo garažo. Zdaj, to stran ste po večini že vsi videli, ampak gremo na hitrco še enkrat čez. Tole levo stran garaže sem itak že na začetku pokazal, se pravi, tle imamo mojega Hyundaja, na tleh Swiss Trax plošče. In moram reči, da tudi po evo, pol leta uporabe se res odlično obnese. Zdaj, do zdaj sem že ne dvakrat posesal tla, se pravi, kar s sesalcem lepo spodaj in pobere vsta pesek, prah in suhe stvari ven. Vse ostalo pa itak spere voda med pranjem. Tudi nobenega problema ni z vlago, lepo se vse posušiti, kolikor se more. Zdaj polet imam itak lahko tudi okno odprt na kip, tako da še s tem dodatno prezračimo. In to je to, jaz ne morem biti bolj zadovoljen, ker vsem pa tla zgledajo skozi čista. Tukaj imamo pa seveda tale pralni kotiček, se pravi Big Boy Washer Pro iz operiauto.si, pa seveda tudi tale vedra. Je pa zdaj kolega Jure, ki je takrat že delal v Čitu, ki noter v delavnici, naredil še takale stojala za vedra na koleščkih, tako da v bistvu lahko zdaj na okrog vozim sabo, kamorkoli ga rabim. Zdaj pa je čas, da pokažem še glaven del oziroma glavno posodobitev, to je pa druga stran. Lepo vse skupaj na novo narejen, nove omarce, nova postavitev. Gremo malo pobližje pogledati. Pa dajmo začeti kar tukaj na levi strani. Tisti, ki naj jo spremljate tudi na TikToku, ste že videli tole pogruntavščino. Tole je v bistvu umivalnik, ki sem ga naredil iz tega kastrolovega soda za olje. Popolnoma funkcionalen, lepo voda, odtok, vse. Tukaj zati gre v bistvu vsa napeljava lepo ven, tam, kjer je pač bilo vse skupaj pripravljen. In ta del v bistvu je zdaj tukaj zato, da si lahko v miru roke umijem ali pa kakšno flaško natočem ali pa karkoli tazga. Res mi je všeč, ker ni navaden grd garažni umivalnik, ampak je pač nekaj posebenega, nekaj tazga, ki malo spominja na motošport. Tako da meni so taki detalji res všeč in upam, da jih bo zmeri več v tej garaži. No, pa imamo pa tukaj najnovejšo pridobitev. Tole so mi pa kolegi kupili zdaj za 30. rojstni dan in sicer tole so komplet črne omarce, kamor je zdaj šlo vse tisto, kar je bilo prej v tistih dveh grdih, visokih, plastičnih tukaj, tako da lepo čistila, krpe, razni pripomočki in pa tudi TV je zdaj končno dobil svoje mesto tukaj gor, pa seveda še kakšne stvari bojo tukaj zafilale tele poličke. Tudi tega smo malo spucali zdajle. No, pa da kar malo pokažem. Tole so v bistvu omarce iz kovine, prašno barvo na črno barvo. Takole na sredi je ena polička in takole vse skupaj zgijajo. Tale vrata se zapirajo takole na magnet, tako da jih lahko prime vse skupaj. Sama konstrukcija je pa v bistvu narejena tako, da so tole taki regalni okviri in potem v bistvu ta omarca nekako pride nasajena gor, vse skupaj pošraufam skupaj in meni res gleda ful dober, pa tudi glede na ceno se mi zdi super zadeva. Tole sem naročil v IKEA, to je sistem Rohr, tako da si lahko v bistvu tudi na spletni strani njihovi naredite konfiguracijo za svojo garažo. Obstajajo tudi še kakšne dodatne stvari, na vrh lahko na mest teh železnih pokrovov date tudi lesene plošče, če imate kakšno bolj tako delavnico. Obstajajo tudi malo više omare, tudi tisto sem hotel naročiti, ampak jih trenutno nimajo na zalogi ne v Sloveniji, ne v Italiji. In tudi zdaj, ko sem prišel do končnega sestava, ne vem, če jo bom sploh dokupil, ker se mi zdi tole zdaj v bistvu lih prav tako, kakor je. Sama višina punta je 110 cm, kar je kar malo više, kot tiste klasične kuhinske zadeve ali pa kakšne one omarce z orodjem. Ampak, ker sem jaz tudi malo više, mi v bistvu ful ustreza, da se narabam sklanja dol, kakor pretakam kakšne zadeve ali pa zlagam krpe ali karkoli tazga. Ker morate pa vedeti, da to ni mišljeno za delavnico, ampak je pač tukaj zato, da sem noter čistila in na vrh ne delam nobenih takih stvari, ker zato imam pač drug prostor tam. Tukaj pač je lepo vse čisto pospravljen in da sem noter vse zadeve pospravljene po svojih predeljih. Sam proces sestavljanja moram reči, da sploh ni bil toliko težava, no vse skupaj zelo dobro paše skupaj tudi glede na to, da je pač iz kovine sem pričakoval, da bo kakšna stvar malo zategnjena, pa bo malo težje skupaj dobiti, ampak moram reči, da je šlo kar lahko.
Ful mi je všeč tudi to, ker že v osnovi pridejo stvari narejene tako, da lahko zadeve med sabo združiš, da se ta celoten sestav v bistvu drži skupaj. Tudi spodaj nokce pridejo s plastičnimi podstavki, ki so narejeni tudi za to, da lahko zadevo nadaljuješ. In nasploh se mi zdi, da ni bilo težko. No? Tukaj imamo pa zdaj še malo bolj ekstra zadeve. Tale kotiček sem zaenkrat dekoriral na ta način in sicer tole feltno mi je zrihtal Primož in tudi tale ostanek feltne mi je zrihtal Primož. Tale je celo podpisana z našim dirkačem Rokom Turkom, katerega sem jaz velik fan in sem res vesel, da imam nekaj tazga v svoji garaži, sploh zato, ker je pač od Hyundai feltna. Tole tukaj so mi pa kolegi sami naredili iz zavornega diska. Zdaj, če se ne motim, Domen je rekel, da je od Leona Kapraiserja in pa seveda tudi na sredini dva kazalca za uro in zadaj je tudi mehanizem, tako da ta ura dejansko dela in tudi sama zadeva je res konkretno težka. Pol je pa tukaj še ena zadeva, se pravi od avtokadilca feltna. Zdaj pa sem si v operi avto končno prvoščil tudi tale pokin stojal za čiščenje platišč, tako da lahko pol, ko bo čas zamenjavo gum, spet lepo daš kar feltno z gumo tukaj gor na ta stojal in jo lepo vrtiš in pucaš, tako da imaš pač na neki višini normalno postavljen na pultu ali pa zunaj na kakšnem vozičku in je vse skupaj malo lažje, tako da... Meni je tale kotiček res tako wow in tukaj se mi zdi, da bom še kar nabiral te razne spominke in razne predmete iz motošporta, ampak že sam tole se mi zdi, da je kar lušna zbirka in pač ful lepo popestri to garažo. Je pa tole spet en tak trenutek, ker se moram kar malo ščipant, ker o taki stvari sem jaz sanjal že kot otrok in da se mi je pač to zdaj uresničil, da imam en avto, o katerem sem sanjal, da imam prostor, o katerem sem sanjal in da je tudi ta prostor zgleda še boljš, kot sem si kadarkoli zamislil, mislim, to je res, ne znam vam sploh opisati tega občutka, ampak jaz sem res hvaležen za vse to in tudi vesel, da lahko to delim z vami in da vam je všeč, da gledate, da spremljate. Zdaj bo pa spet treba verjeten avto opreti tukaj noter, ampak trenutno je Hyundai kar čist, tako da bo treba se najprej spet malo pelati. Pa spet akcija naprej. Pa tudi na tej steni se mora pridružiti še kakšna fotka. Imam že pripravljene, sem še na tiskarja, bo treba iti, da vse skupaj spravimo na steno. Pa bo garaža dobila spet še malo več dodatkov in še malo več duše, karakterja, tako da bo res moja. Pa se veš, če te karkoli zanima, če imaš kakšno vprašanje, mnenje, karkoli, napiš spodaj v komentar, mi dva res veseljem bereva vaše komentarje, sploh une ta pozitivne, unika sama bolj tako pač. Se vemo, ampak nima veze. Mi pa se vidimo v naslednjem.